Energijsko sporočilo za astrološko znamenje ribi za mesec oktober 2016. Drage moje ribice in ribaki, lep in prijazen dober dan vam želim. No, verjamem, da ste prav dobre volje, da ste razpoloženi, verjamem pa tudi, da vas veliko krat obdajajo takšne negativne in temne misli. Le zakaj, dragi moji? Prav nobene potrebe ni za to. Ja, res je, vem. Vi ste zelo mehkega srčka, vi ste zelo občutljivi in vsaka malenkost vas kaj hitro spravi iz tira. Veste, ne smete se vedno jeziti, ne smete vedno gledati na stvari z tistega negativnega stališča, iz negativnega kota, kajti stvari so popolnoma drugačne. Resnica je, da imate vi neizmerno srečo, a res veliko srečo. Vi imate ob sebi takšne ljudi, ki so dobesedno vaši angeli, varuhi. Pa se tega sploh zavedate? Ali boste samo videli tiste stvari, ki vam ne grejo od rok in za katere mislite, da se vam godi krivica? Dragi moji, veste, res je, v življenju je tako, so pozitivne in so negativne stvari, vendar bolj, ko boste sprejemali k sebi pozitivne stvari, boljše se vam bo v življenju dogajalo, lepše se boste imeli in tudi na splošno se bo vaše počutje veliko bolj izboljšalo in boste lažje preskakovali in stopili tudi preko ovire in se soočali z izzivi. Kajti veste, te izzivi, za katere vi mislite, da so veliki, vam povem, pravzaprav niso tako zelo veliki in so absolutno premagljivi in vi lahko to vse storite z lahkoto, samo če boste sami sebi to dovolili. No, predno nadaljujem, vas želim povabiti, da obiščete spletno stran divinacija.si in zagotovo imate za nas tudi kakšno vprašanje, na katerega ne veste odgovore. Mi pa vemo. Torej nam pošljite svoje vprašanje preko SMS sporočila, mi vam bomo z veseljem stali ob strani in vam odgovorili. Drage ribice, če pogledamo v nadaljevanje, v bistvu vam povem, da boste ta mesec preživeli kar lepo, sploh, ko govorimo o koncu meseca. Tudi na čustvenem področju se boste nekoliko umirili, stabilizirali, da tako rečem, in pravzaprav boste sami pri sebi ugotovili, da imate res veliko srečo in da ste lahko veseli, da vas obkrožajo takšni ljudje in res takšni angeli, varuhi, o katerih sem malo prej spregovorila. In lepo je in krasno je vedeti in se zavedati, da je življenje v resnici tako čudovito in tako lepo. In krasno se je zavedati in spoznati, kako ste vi čudoviti. Zato imejte radi sami sebe, sprejmite se takšne, kakršni ste, kajti vedite, ste čudoviti in ste izjemni. Že res, da imate nežnega srčka, že res, da ste nekoliko bolj občutljivi in da vas hitro zabolijo stvari, ki, ko mislite in ko vidite, da se ali vam ali komor drugemu godi krivica. Ampak vaša srčnost in vaša nežnost je tako lepa in tako velika, da lahko premaga vsako tisto neprijetno situacijo. Ker pa vem, drage moje ribice in ribaki, da si za sebe želite samo najboljše, vas zdaj prijazno povabim, da obiščete spletno stran spoznajsebe.si. Naučite se spoznati in zavedati, da takšni kot ste, ste fantastični, ste izjemni, ste najboljši, preprosto ste čudoviti. Dragi moji, preživite lep in prijeten mesec oktober in še enkrat vam povem, vam je ta mesec namenjen, veliko se bo lepega dogajalo in tisto, kar je malo manj lepega, sprejmite z pozitivnim razmišljanjem. Vse dobro vam želim in do prihodnjič, srečno!